Ja, dobar dan! Tončka, tukaj! Tončka, povejte! Paša? Kako? Paša! Kosa? Kaša, kaša ste mislila. Ne, Tončka, niste dobro poslušali, ni kaša. Ni kaša. Nič 9, nič 3, 3, 7, 7, 7. Pa tole pa je... Jeha zdravo, kule je ješpren. Ja, ješpren, ješpren... Ampak kako se prav rečete jedi, no? Na... Ješpren, ješpren. Ješpren je to žito, kaj noter, no? Ampak kako, kako bi... Kako bi... Kako drugače te jedi rečemo? Ja, men so dal prav recept. Nekaj odmeva. Dajte televizijo bolj potiko. Ojoj. Halo, halo. Pole režija na boško. Dobar dan. Nič 9, nič 3, 3, 7, 7. Kaj smo zdaj izvedeli? Da je veliko različnih receptov, ker ga vsak dela malo po svoje. Zvedeli smo, da van mora stopiti svinjska taca. Zvedeli smo, da je bila to včas zaporniška hrana. Zvedeli smo, da je v njem tole žito, ki ga dobimo, če oluščimo ječmen. In vemo, da je to jed na žlico. In da je zelo dober, če je noter ali klobasa, ali pa kakšna rebrca. Katero jed torej iščemo? Nič 9, nič 3, 3, 7, 7. Jaz mislim, da zdaj pa že jasno. In da bomo kmalo dobili pravilni odgovor. Dobar dan!